Lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Danes bomo pripravili nekoliko drugačno pito. Korenčkova s piškoti sem jo poimenoval. Ko rečem nekoliko drugačna, s tem mislim to, da testa tokrat ne bomo pekli, oziroma ga bomo spekli, ampak ga nam ne bi bilo potrebno, ker je narejeno iz piškotov, pekanov in kokosove maščobe. Sam nadev je pa rahel, svilnat, korenčkov nadev s pomarančo in indijskimi oreščki. Božanska veganska sladica in najboljše se jo kar lotimo pripraviti. Za pripravo pite začnemo s kuhanjem korenja. Zdaj, da ga ne bomo kuhali v vodi, s čimer bi v bistvu razvodenelo okus, bomo tole dali v pečico in pekli nekje 45 minut do 1 uro, odvisno koliko časa bo pač trajalo. In s tem bomo tudi dosegli bolj koncentriran korenčkov okus. Če pa želite, lahko pa kuhate tudi na pali. To je pa tudi super izbira. Korenje olupimo in narežemo na večje koščke. Vse skupaj prestavimo v pekač, ki ga pokrijemo z alufolijo. Korenček pokrijemo s folijo, zdaj je v pečico 200 stopinj Celzija na sredino, brez ventilacije. Pekle bomo pa, kot sem rekel, nekaj 45 minut do 1 uro. Važno je, da se pokuha v pani. Indijske oreščke je fino pred uporabo namočiti zato, ker potem bomo dobili bolj kremen nadev. In še ena stvar je, manj tekočine bodo posrkali iz korenčkovega pireja, tako da bo ravno pravšna zadeva. Prelili jih bomo z vrelo vodo za pol urce, lahko pa to naredimo tudi s hladno vodo in jih pustimo čez noč ali pa vsaj 4 ure se namakati. Pekane stresemo v skledo mešalnika. Dodamo tudi piškote. Piškote in pekane najprej malce zmiksamo, potem bomo dodali pa še sladkor, olje in pa pomarančno lupinico. Dodamo sladkor. Stopljeno kokosovo olje. In pomarančno lupinico. Vse skupaj dobro premešamo v mešalniku. Ko imamo osnovo za pito zmešano, je takale, malce se skupaj prime, če jo primete s prsti, ampak je še seveda drobljiva. To bomo sedaj prestavili v pekač premera 24 cm in oblikovali pito. Potem pa damo zmrzovalnik, da se malce strdi in na to še v pečico. Osnovo za pito oblikujemo z žlico. Pomagamo si tudi z rokami. Stavimo jo v zamrzovalnik. Korenje je zdaj pečeno oziroma pokuhano, lahko temu rečemo. Tukaj imam ohlajeno osnovo za pito, to gre v pečico na 180 stopinj.
pečemo 15 do 20 minut pri 180 stopinjah Celzija. Vmes ožamemo 3 decilitre pomarančnega soka. Pečeno korenje stresemo v posodo blenderja. Dodamo namočene in odcejene indijske oreščke. Prilijemo pomarančni sok. In javorjev sirup. Dodamo še vaniljev ekstrakt. Zdaj imamo pa res že skoraj vse v blenderju, se pravi, dali smo noter 2 žlički vaniljevega ekstrakta. Zdaj bom dodal še 2 žlički cimeta v prahu in pa še žličko kardamoma. Vse skupaj zblendamo do gladkega. Osnova za pito je pečena, preden jo nadevamo z našim korenčkovim nadevom. Poskrbimo za to, da se ohladi vsaj na sobno temperaturo, lahko jo pa postavimo tudi v hladilnik. Sedaj pa samo še tole sestavimo in pita je pripravljena. Korenčkov nadev enakomerno razporedimo po piti. Korenčkova pita je sedaj sestavljena, tole gre zdaj v hladilnik za vsaj 4 ure, še bolje pa čez noč.